Spoštovani organizatorji 42 dnevov čebelarstva API Slovenija v Celju, spoštovani predsednik Čebelarske zveze gospod Boštjan Noč, spoštovani predstavniki celjskega sejma, spoštovani ostali visoki gostje, evropski poslanec gospod Lojze Peterle in seveda pozdravljene čebelarke in čebelarji. Dovolite vendar pred začetkom mojega govora in na to me je spomnil gospod Peterle, da se trenutno nahajamo v resnično izjemno pomembnem obdobju, ne samo za Slovenijo, za Evropsko unijo, seveda posredno tudi za panogo, o kateri bomo govorili danes. Torej pripravljamo nove strateške dokumente, tako na ravni Slovenije, kot tudi na ravni Evropske unije, kjer kreiramo novo skupno kmetijsko politiko in seveda posledično kreiramo tudi strategijo razvoja kmetijstva v Sloveniji. Bolj kot kadarkoli prej prihaja v ospredje pojem zdrave, kakovostne hrane, pri kateri skušamo seveda zagotoviti tudi čim večjo sledljivost in pa čim večjo kakovost, kar pomeni seveda posledično podpiranje oziroma podpora pridelavi hrane v Sloveniji, kratke oskrbne verige in bolj kot kadarkoli smo naravnani k trajnostnemu kmetijstvu, kar pomeni, da moramo upoštevati vse vidike varovanja okolja, varovanja zdravja in varovanja potrošnika v vseh smislih. Zato smo tudi izrazili podporo in tudi sama osebno podpiram prizadevanja mladih, ki so jih izrazili včeraj z svojim protestom in v veselje mi je, da se tudi mladi tokrat prebujajo, da začenjajo čutiti to zavest, kako pomembno v resnici je poleg vseh naših prioritet tudi odnos do okolja. Seveda si po prihodnje želimo takšnega protestnega sodelovanja, da se prelevi tudi v takšno energijo, ki bo dala potem aktivnosti, da bomo skupaj zmožni prispevati k temu, da bomo resnično skrbeli za našo hrano in pri tem seveda pazili tudi na naše okolje. Torej, danes mi je prav posebno čast in veselje, da sem lahko z vami in delim to čas, da prisostvujem na enem največjih čebelarskih dogodkov v Evropi, ki v teh dneh pritegne na svoja strokovna srečanja in dogodke ter razstavne aktivnosti več tisoč obiskovalcev iz Slovenije in tujine. Seveda ni nobeno naključje, da je tako pomemben dogodek svoje mesto našel v Sloveniji, saj smo država, ki se lahko ponosno ponaša z resnično bogato čebelarsko tradicijo, kulturo in ne nazadnje čebelarstvo tudi naš način življenja, ki smo ga Slovenci zelo posvojili in sprejeli za svojega. S ponosom tole lahko rečemo, da smo Slovenci zares čebelarski narod. Pohvalimo se lahko skoraj 5 čebelarji na 1000 prebivalcev. V zadnjem obdobju je opazen tudi trend povečanja čebelarjev, ki v čebelarstvu iščejo svoj gospodarski interes, torej čebelarstvo jim omogoča nova, podarjam, zelena delovna mesta, nove priložnosti, ki se nudijo čebelarskim družinam oziroma kmetijam. Po rastu in krepitvi je tako tudi razvoj čebelarskega turizma, razvoj izdelkov z večjo dodano vrednostjo in ne nazadnje gre tudi za povezanost znotraj ene kmetijske panoge, torej čebelarstva, ki je lahko resnično za vzgled za vse tiste panoge, kjer povezovanje še vedno predstavlja težavo in oviro za doseganje napredka. S tem je mišljeno povezovanje tako v sistemu prenosa znanj, povezovanje v skupno trženje, skupno pozitivno podobo panoge z razvijanjem inovativnih razvojnih idej ter tako večanjem dodane vrednosti izdelkov in panoge. In če je dejstvo, da smo kot najpomembnejše pojme prihodnjega razvoja slovenskega kmetijstva tudi za prihodnje strategije opredelili znanje, tehnološki napredek, modernizacijo in povezovanje tako v vertikalnem kot horizontalnem smislu, lahko zadovoljno ugotovimo, da je panoga čebelarstva že naredila prepoznavne korake na vseh naštetih področjih, ki jih v strateških dokumentih obdelujemo. V Sloveniji smo lani ustanovili Slovensko čebelarsko akademijo, s katero želimo odgovoriti na povpraševanje številnih držav glede prenosa znanja in kompetenc slovenske čebelarske stroke tudi na druge države. S prenosom znanja na države v razvoju želimo dati svoj prispevek k reševanju lakote in revščine tudi v teh državah.
Seveda želimo že vzpostavljena znanja nadgraditi in okrepiti s pridobivanjem novih ter z novimi raziskovalnimi dognanji. Zato smo že pristopili tudi k pogovorom med Ministrstvom za izobraževanje, znanost in šport in Ministrstvom za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, da bi tudi za raziskave na področju kmetijstva zagotovili določena sredstva, ki bi omogočala razvoj in prenos aplikativnih znanj v prakso ter širjenje teh znanj iz Slovenije v tujino. V okviru pobude za Svetovni dan čebel, ki je danes že bila omenjena, si Slovenija prizadeva, da 20. maj ne bo samo Svetovni dan čebel, temveč tudi dan ozaveščanja o pogojih za delo čebelarjev in reševanju problematike preživetja čebel. Opraševalci so zaradi sprememb v okolju vedno bolj ogroženi, zato moramo ukrepati in tako ustaviti njihovo izumiranje. Maja 2018 je zato na ministrstvu bil sprejet program ukrepov za zmanjševanje ogroženosti medonosne čebele in divjih opraševalcev, katerega glavna cilja so vzpostaviti in ohraniti številčno primerne populacije medonosnih čebel ter ohraniti številčnost in pestrost populacije divjih opraševalcev. Nadalje je ministrstvo maja 2018 sprejelo tudi program razvoja odličnosti na področju čebelarstva. Namen programa razvoja odličnosti je zagotoviti, da Slovenija postane pomembna država na področju razvoja znanja in inovacij v čebelarstvu, ohranjanja diverzitete, kranjske čebele in biotske raznovrstnosti opraševalcev. Za dosego odličnosti in njeno trajno ohranjanje je nujno potrebno zagotoviti stabilno in primerno financiranje bazičnih in aplikativnih raziskav, preventivnega zdravstvenega varstva in diagnostike, izobraževanja in usposabljanja strokovnjakov čebelarjev. In ravno zaradi te pobude so stekli tudi pogovori z Ministrstvom za izobraževanje, znanost in šport, da bi delček sredstev, ki so namenjeni aplikativnim raziskavam v okviru Agencije za raziskovalno dejavnost, v direktnem dogovoru med Ministrstvom za šolstvo in Ministrstvom za kmetijstvo namenili za to vrstne aplikativne raziskave, ki sicer v okviru Agencije za raziskovalno dejavnost zelo težko dosegajo tiste kriterije znanstvene relevantnosti, da bi do teh sredstev bili sposobni tudi dostopiti. Dogovorjeno torej je, in to je mogoče nova zadeva, da bomo z direktnim podpisom memoranduma med obema ministrstvoma delček sredstev poskušali nameniti direktno za to vrstne raziskave in prenos znanj. Ministrstvo spodbuja sajenje medovitih rastlin preko programa razvoja podeželja in sicer preko ukrepa KOPOP. Neprezimni medonosni posevki, plačila za zeleno komponento in plačil za površine v prahi za medonosne rastline. Poleg tega je na pobudo ministrstva v uredbi o zelenem javnem naročanju določeno, da morajo javna naročila za vrtnarske storitve, kmetijske in druge proizvode ter opreme in stroje za vrtnarjenje vključevati najmanj 25, v prehodnem obdobju 15, celotne predvidene količine okrasnih medonosnih rastlin. V Višnji gori, kjer so lani v praznovanju prvega svetovnega dne čebel odkrili obeležje kranjski čebeli, nameravajo do konca leta 2021 nekdanjo šolo povsem prenoviti in v njej odpreti dom kranjske čebele. S tem bi nadaljevali začeto čebelarsko zgodbo. V novo nastajajočem domu kranjske čebele bo na nov sodoben in interaktiven način predstavljeno slovensko čebelarstvo in kranjska čebela. Dom kranjske čebele bo preko Slovenske čebelarske akademije nudil tudi možnost prenosa znanj čebelarjem in ostali zainteresirani javnosti. V nadaljevanju sem sicer pripravila nekaj glede posameznih ukrepov oziroma posameznih aktivnosti, ki v tem trenutku tečejo na Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano v konstantnem sodelovanju seveda s Čebelarsko zvezo Slovenije in seveda tudi s tistimi drugimi pristojnimi ministrstvi, ki so kakorkoli v določene stvari vpleteni in dovolite čisto kratek pregled mogoče vseh aktivnosti, ki so trenutno v teku. Torej, Čebelarska zveza Slovenije je na Ministrstvo za finance novembra 2017 poslala predlog za znižanje DDV za zdravila za čebelarje.
Uprava za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin je v podporo dopisu Čebelarske zveze z dopisom obvestila Ministrstvo za finance ter poslala predlog za urgentno ureditev obračunjavanja DDV po nižji 9,5-odstotni davčni stopnji za veterinarska zdravila, ki se uporabljajo za zdravljanje čebel. Februarja 2018 smo prejeli odgovor, da bi predlagana rešitev pomenila odstop od dosedanje uveljavljene prakse in se sklicuje na kombinirano nomenklaturo ter zaključi, da našemu predlogu za znižanje stopnje DDV ne more slediti. Po izvedbo dne 25.2. smo pridobili informacije od veterinarske zbornice, da po informacijah, ki so jih pridobili, večina slovenskih veterinarskih organizacij pri izdaji zdravil za za zdravljanje čebel obračunava 9,5-odstotni DDV, torej po znižani stopnji. Ob tem pa smo z Nacionalnim veterinarskim inštitutom prejeli tudi odgovor, da DDV obračunavajo po višji davčni stopnji, torej področja ne moremo smatrati kot dogovorjenega oziroma urejenega, vendar moram poudariti, da še vedno potekajo pogovori z Ministrstvom za finance, ki se krčevito upira, se pravi svojega stališča, da tega DDV skratka ne morejo znižati. Jaz na tem mestu, kar lahko zagotovim, je to, da bomo s temi pogovori nadaljevali in seveda poskušali z dobrimi argumenti Ministrstvo za finance vendar prepričati, da se obračunava davek po znižani stopnji. Kar se tiče pravilnika o ukrepih za ugotavljanje zatiranje in preprečevanje varoze čebel in pa pravilnika o ukrepih za ugotavljanje zatiranje, obveščanje in preprečevanje hude gnilobe čebelje zalege, so zadnje informacije iz sestanka, ki je potekal dva dni nazaj, torej 14.3. v prostorih Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, da se ti dogovori vendar približujejo do koncu, da so sprejeti določeni kompromisi in da se bojo skratka oba pravilnika oziroma oba postopka kmalo zaključila z na sestanku dogovorjenimi, se pravi, kompromisi. Kar se tiče rejskega programa, priznana rejska organizacija Čebelarska zveza Slovenije je lansko leto vložila vlogo za spremembo rejskega programa za kranjsko čebelo. Spremembe rejskega programa so pregledale strokovne službe, ocenil ga je tudi Svet za živinorejo. Tako je Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano z odločbo potrdilo spremembe rejskega programa, katere strokovne naloge v okviru izvajanja strokovnih služb v večji meri financira Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. V okviru izvajanja rejskega programa za krajinsko čebelo preko 30 slovenskih vzrejevalcev uspešno že vrsto let zreja čebelje matice in vzrejo koordinirata Čebelarska zveza Slovenije in Kmetijski inštitut Slovenije, ki izvajata tudi strokovne naloge. Kar se tiče področja legalizacije apiterapije, Ministrstvo za zdravje še vedno temu nasprotuje zaradi po njihovem možnosti zapletov pri alergijah na čebelji strup. Zato predlagamo, da se tudi tukaj seveda pogovori z ministrstvom nadaljujejo, vendar vam moram povedati, da žal te aktivnosti oziroma naši argumenti pogosto niso tako prepričljivi oziroma jih nasprotna stran ne smatra kot tako prepričljive, da bi jih po hitrejših postopkih uredila. Zato tudi sama moram izraziti to nezadovoljstvo, da žal ti postopki potekajo dlje, kot bi se tudi mi sami želeli. To je in na Ministrstvo za finance in na Ministrstvo za zdravje, vendar jaz verjamem, da pri tem potrebno vztrajati in da skupnimi močmi vendar lahko na koncu uspemo. Ker je teh stvari še kar nekaj, jaz verjamem, da me ne želite poslušati preprav vseh, vkolikor bo v nadaljevanju priložnost, bom seveda povedala še kakšne druge, ki bo direktno povezane z vašimi vprašanji, mogoče pa še glede nadzora nad medom, ki ni, se pravi, pridelan na našem trgu in prizadevan Čebelarske zveze Slovenije za označevanje medu po državi porekla. Torej, na ministrstvu smo v začetku februarja strani Čebelarske zveze Slovenije prejeli pobudo, da bi tudi Republika Slovenija uvedla enak način sistema kot sosednja Hrvaška, da se pri mešanem medu iz različnih držav obvezno
navaja vse države porekla tega medu. Mi smo pobudo seveda sprejeli, jo preučujemo in bomo seveda v kratkem poskušali tudi sprejeti ta dogovor oziroma ukrep, da se seveda pripravi pravilnik za to vrstno označevanje. Kar se tiče letošnjega praznovanja svetovnega dne čebel, vendar še nekaj mogoče novih ali bolj svežih informacij. Torej v letošnjem letu nas čaka praznovanje svetovnega dne čebel. V teku je tudi preučevanje možnosti za vodilno temo oziroma rdečo nit letošnje obeležitve. Predlog namreč je, da se za vsako letno obeležitev, ki bo seveda potekala po vsem svetu, izbere določena tema. In letos moram povedati, da smo približno 10 dni nazaj prejeli dokončen odgovor, da bo 20.5. proslava obeležitve svetovnega dne čebel potekala v Rimu na sedežu FAO in FAO je v ta namen seveda prejel tudi eno pobudo, ki je sicer še v dogovarjanju, vendar verjamem, da bomo tudi tukaj lahko to pobudo podprli in eden od teh predlogov je, da bi se v letošnjem dnevu čebel osredotočili na vlogo žensk pri zaščiti opraševalcev in trajnostnem kmetijstvu in čebelarstvu ter prispeve, ki ga čebelarstvo lahko ponudi k opolnomočenju žensk, predvsem v državah v razvoju. Pobudo za sodelovanje je preko veleposlaništva Republike Slovenije v Rimu podala Mednarodna federacija poslovnih in profesionalnih žensk s sedežem v Ženevi. Federacija je bila ustanovljena leta 1930 in združuje preko 30 tisoč članic v 110 državah na 5 kontinentih. Trenutno že izvajajo številne programe zveze z čebelami in opraševalci v Ameriki in Afriki. Razmisle gre tudi v smeri, da bi bile ženske in čebelarstvo lahko rdeča nit obeležitve svetovnega dne čebel v letu 2019 tudi po vseh veleposlaništvih Republike Slovenije po vsem svetu. Torej, nacionalna obeležitev svetovnega dne čebel, kot že najbrž znano, bo potekala na dan slovenskega čebelarskega praznika, ki je vedno v soboto najbližje 20. maju kot svetovnemu dnevu čebel in letošnji že 17. čebelarski praznik bo tako obeležen na prireditvenem prostoru pri gradu na Ravnah na Koroškem v soboto 18.5.2019. Seveda mi pri tem želimo, da se kot častni pokrovitelj zelo angažiramo in to tudi v tem trenutku počnemo, da na ta dogodek pripeljemo seveda tudi visoke tuje goste iz seveda področja kmetijstva in čebelarstva iz celotne Slovenije. Mogoče še glede pobude Čebelarske zveze po posebnem projektu, ki je v tem trenutku v dogovarjanju oziroma razvoju. To je podelitev priznanj zlate čebele, v katero je dejansko v tem trenutku pet kar večinoma slovenski ves politični vrh, državni zbor, državni svet in pa tudi vlada oziroma ministrstvo. Kjer bi, se pravi, na vsako drugo leto, ideja je takšna, podeljevali nagrado Zlate čebele, ki bi bila namenjena inovativnim projektom v svetu v smislu varovanja čebel in ostalih opraševalcev, ki bistveno pripomorejo prehranski varnosti, trajnostnemu kmetijstvu in pa ohranjanju biotske raznovrstnosti in varovanja okolja. Mi smo seveda pristopili k tej pobudi, ki jo je Čebelarska zveza Slovenije podala na več inštitucij kot omenjeno v Sloveniji in v tem trenutku poteka se pravi razdelovanje oziroma razvoj te ideje, ki bi naj seveda potem v se pravi prihodnjem letu ali v letu zatem zaživela in bi naj dosegala resnično visoko svetovno prepoznavnost, kar bi zopet pomenilo prepoznavnost Slovenije seveda v svetovnem merilu, kar se tiče področja čebelarstva. Letos se bomo udeležili tudi kongresa Api Mondia v Kanadi.
kjer bom tudi sama seveda na tem dogodku prisotna in ob robu dogodka bomo seveda poskušali z čim več aktivnostmi sodelovati na različnih dogodkih v okviru sejma. Sama se bom srečala tudi z kanadskim ministrom za kmetijstvo in jaz verjamem, da je to še ena od dobrih priložnosti, da ime slovenskega čebelarstva in pa našega odnosa seveda do tega ponesemo tudi širše v svet. Jaz se vam na tem mestu zahvaljujem, kot rečeno je še kar nekaj tem, o kateri bi lahko govorila, vendar verjamem, da bo za tokrat dovolj. Seveda podajam svojo roko za naše nadaljnje dobro sodelovanje, ob seveda zavedanju tega, o kako pomembni temi govorimo in kako pomemben prispevek lahko prinaša k našim ključnim prioritetam, ki sem jih omenila na začetku, to je pridelava zdrave kakovostne hrane lokalnega porekla in spoštovanje oziroma odnos do okolja. Želim vam prijetno počutje in seveda uspešen in konstruktiven dialog v okviru vseh današnjih dogodkov. Hvala.